Gašenje začetnega požara v gospodinstvu. Svoje najdražje radi presenetimo s kulinaričnim razvajanjem in si vzamemo čas za pogovor. Nesreča nikoli ne počiva. Pri pripravi jedi nikoli ne pustite prežganega štedilnika brez nadzora. Pregreta maščoba se lahko vžge. Zaradi nepazljivosti se prijeten večer ne odvije tako, kot ste si ga zamislili. Poučite se o ustreznem ravnanju. Ostanite mirni. Pregretega olja nikoli ne gasite z vodo. Izklopite plin ali elektriko in poskušajte pogasiti ali omejiti začetni požar s pokrovko ali mokro krpo. Če ugotovite, da ognja ne morete pogasiti sami, pokličite na številko 112. Previdnost ni nikoli odveč. Hiter tempo življenja nenehno preusmerja našo pozornost in nas nehote odvrača od vsakdanjih opravil. Bodite previdni, saj nesreča nikoli ne počiva. Razmislite, kako bi ukrepali, če bi prišlo do požara. Bodi odgovoren, pravočasno lahko ukrepaš že sam. Več informacij na www.gov.si.